podolanski zasili, prosim. Sedaj vidimo tudi vstop reševalcev, spodaj je cona varna, tako da ugotovilo se je, da imamo dodatnega ponesrečenca. Načina grožnja. Sedaj vidite sodelovanje nujne medicinske pomoči in pa gasilcev. Se pravi, pogajalec, policijska pogajalka in osumljeni sta še vedno na liniji in podajanje traja. Da je očitno prišlo
do neke nevarnosti, kar so opazili policisti. V tem primeru se opravi hitri umik. Evo, sedaj vidimo, ko se je zadeva spustila do te mere, da je varna, so gasilci šli po opremo. Seveda sledijo prvi postopki policistov, najprej varnostni pregled osebe, da se policisti prepričajo, da nima pri sebi nevarnih predmetov, ki bi lahko poškodovali ali policista ali dodatno njega. Ko se o tem prepričajo, sledi uporaba sredstev za oklepanje in vezanje in nadalje postopek samega transporta do prostora oziroma vozila. Preiskovalnega sodnika državnega tožilca. Ekipa zdaj pacienta stabilizirala, to pomeni, da lahko grejo v transport, nikoli ne transportiramo pacientov, ki so še vedno življenjsko ogroženi, zato te večkrat vidim na kraju, da ekipa kar nekaj časa pri pacientu oziroma, da se predstavljajo reševalno vozilo in še tam izvajajo nujne ukrepe, namreč med samim transportom in sam transport se izvaja pri življenjsko neogroženih pacientih oziroma stabilnih pacientih. Zdaj vidite, dihalna pot je oskrbljena, pacijent je utubira, teče v infuzije in najavo so naredili v bolnišnico, v bolnišnici jih pričakujejo čez 5 minut. Nosilci pomaga pri transportu pacijenta in s tem je naša intervencija tudi zaključena. Hvala. Tako, evo, zadeva je zaključena. Zdaj mogoče, da se